Čisto za konec pa smo prihranili še eno rubriko Priporočamo. Vemo, kako zelo pomembno je kvalitetno spanje in prava izbira postelje. Zato vam mogoče pride prav naš današnji namig. Slovenska ročno izdelana postelja Box Spring Air z lebdečim videzom vsako spalnico spremeni v oazo spanja. Njena nadstandardna višina in modern dizajn pa vas bosta preprosto navdušila. Izbirate lahko med 8 dizajni uz glavne stranice. Izvedba Sono, Sono Retro z ušitimi gumbi, elegantna luksurja ali rustikalna izvedba Luka. Vse v širini postelje, še pogosteje pa v kraljevski XL širini kar 220 cm. Da bo videz postelje Box Spring Air res čisto po vašem okusu, boste izbirali med različnimi materiali oblazinjenja v številnih barvnih odtenkih. Določili boste tudi končno višino postelje Box Spring Air. Na voljo so kar 3 različne, vse do 70 cm, da boste sedanje in vstajanje vsakokrat udobna. Box Spring Air vas bo razvajal z modernim načinom postiljanja Exclusive Top. To pomeni, da boste v rjuho enostavno in hitro odeli le zgornji del ležišča. Na koncu boste po svoji želji izbrali še ležišče, ki ga bomo ugradili v notranjost postelje. Z veseljem poudarim, da različne želje 2 uporabnikov združimo v skupno celoto in postelja deluje kot ena popolna celota. Pri spanju se namreč ne splača sklepati kompromisov. Prostor pod posteljo je odprt, kar omogoča enostavno čiščenje tal, tudi z robotskim sesalcem. Privoščite si lahkotna in čarobna jutra vsak dan. Naročite svoj Box Spring Air, ki ga dostavimo v udobje vašega doma in ga tam tudi brezplačno sestavimo.